tisto, kar pa želiš videti, pravijo. Ne? Oziroma, vidiš tisto, kar si, ali pa vidiš tisto, kar želiš videti. Med vami bomo danes dali 5 ogledal. Naša želja je, da nam kot naši bodoči obiskovalci, kot naši bodoči gostje, kot naši prijatelji, naši sokrajani, naši sobčani, napišete karkoli se vam ta trenutek utrne v vaših mislih. Karkoli, ampak vse to, kar boste zabeležili, bo ostalo v tem lokalu, dokler bo stal in dokler bomo delali v njem. Torej med vas bo vas sento razdelile 5 ogledal. Kdo želi, naj na to ogledalo nekaj napiše. To, kar bo ostalo za spomin, za vedno. Ker je ta objekt, v katerem stojimo oziroma pred katerim stojimo, nekateri si ga še niste od znotraj pogledali, ni veliko za pogledati, ampak je pa tisto narejeno s srcem, vas vabimo potem, da stopite tudi v notranjost tega lokala in da si ga ogledate. Ta lokal je samo ena pikica, ena drobtinica večjega projekta, zelo velikega projekta večjih občin, projekta Drava kot priložnost. In zato, da boste bolj razumeli to hišo, to huto, pred katero stojimo, huto v vsem pozitivnem pomenu te besede, je prav, da najprej predstavimo projekt kot celoto. Zato predajam besedo naši moderatorki Jasmini, da bomo predstavili ta projekt. Izvoli, Jasmina. Hvala lepa. Tako, in lep pozdrav še v mojem imenu. Lepo pozdravljeni vsi danes tukaj. Malce uradni del nas čaka, zato pa naj vam predstavim, zakaj smo sploh tukaj, zakaj smo se zbrali. Torej zato, da vam predstavimo projekt Drava kot priložnost. Gre za projekt, ki z naložbo v športno-rekreacijsko infrastrukturo in z razvojnimi aktivnostmi na območjih Natura 2000 oblikuje celovit turističen produkt in projektno povezuje 5 lokalnih skupnosti ter vključuje nosilce razvoja v interesno skupino za celovit razvoj območja ob Dravi. Operacijo delno financira tudi Evropska unija in sicer iz Evropskega sklada za regionalni razvoj. Operacija pa se izvaja v okviru operativnega programa krepitve regionalnih razvojnih potencialov za obdobje 2007 do 2013. Razvojne prioritete, torej razvoj regij, prednostne usmeritve, regionalni razvojni programi. Sedaj pa sem vam povedala nekaj čisto za uvod, da boste si znali predstavljati, zakaj gre. Drugače pa povabim sedaj naše sogovornike danes. Najprej gospoda Mirana Kusa. En aplavz, seveda, seveda. Potem tudi Primož Praper se nam bo pridružil. Matjaž Strže. In pa še Iris, ki smo jo danes tako ali tako že slišali. Ok, in če gremo kar naprej, jaz seveda predlagam, da najprej pričnemo, ker smo ravno v Vuzenici in predstavljamo mestne občine, glih ne, občino Vuzenico pa. Torej, gospod Miran Kus, da nam poveste nekaj besed o tem, o svoji viziji uresničevanja tega projekta. Ja, najprej lepo zdrav vsem, ker tokom današnjega dneva se vendarle obiskovalci malo menjajo. Bom izkoristil priliko, da bom Vuzeničan, kar mi Vuzeničanom izkoristil, da jim čestitam ob našem prazniku, vse lepo, jutri po jutrišnjem. Zdaj pa, kar se vprašanja tiče, seveda pogosto govorimo v Vuzenici o nekaterih resursih, o nekaterih dejstvih, o nekaterih naravnih značilnostih, ki jih ti naši kraji ponujajo in zaradi katerih pravzaprav tukaj živimo in so omogočali življenje že našim ljudem v preteklosti. Danes pa predstavljajo čudovit izziv. Eden od teh je seveda Drava. Pogosto rečem, da ljudje živeči med Pohorjem in Dravo smo na te kraje ponosni in to so najlepši kraji na svetu. Drava sama po sebi se je sicer v zgodovinskih obdobjih spreminjala, kljub temu pa danes z svojimi izzivi, z svojimi resursi ponuja številne priložnosti, za katere bi morali biti v Vuzenici prav slepi, da jih ne privoščimo sebi in pa seveda vsem, ki bodo ta bogatstva lahko koristila in, če pravimo, da je turizem ena od naših prihodnih šans,
je to gotovo prilika. To so osnovni postulati projekta, ki je pred nami in ki ga izvajamo, seveda občine ob Dravi. Hvala lepa. Gospod Miran, če vas lahko še vprašamo, če nam razložite, komu je v prvi vrsti namenjen ta objekt Huta, vašemu recimo lokalnemu prebivalstvu ali turistom in pa kakšne goste predvsem pričakujete? Jaz bom namerno začel pri imenu. Hute so navadno prostori, ki ponujajo toliko domačnosti, topline, svežine, tistega, kar ljudje vsak dan bolj potrebujemo, da bi bilo zdaj prav neumno, da bi rekel, da so namenjene samo določeni ciljni skupini. Namenjeni so vsem, namenjena je vsem ljudem dobre volje, vsem, ki želijo z optimističnim pogledom v jutri te svoje poglede, to svoje razmišljanje deliti tudi z drugimi. Seveda v prvi vrsti vuzeničankam in vuzeničanom in pa vsem, ki bodo v Vuzenici videli šanso za to, da se seveda lahko veselimo tudi česa lepega, na koncu konce za tisto, kar je slabo, tako ali tako lahko odpremo televizor. Torej, vabljeni prav vsi v Huto. Hvala lepa, gospod župan.